Lepo vas pozdravljam in hkrati vabim četrtek na en dogodek, ki ga v bistvu organizira Zavod Anima Mundi pod vodstvom Robija Lavina. Naslov dogodka je Zemljenje zvokom. Na dogodku vam bom povedal par stvari o delovanju zvoka in kako lahko izkoristimo v bistvu svoj lasten zvok, svoje lastne grlo, svoj lasten glas, pri tem, da zakomuniciramo bolj kvalitetno z zemljo, z naravo, z živalmi in hkrati, kako se preko zvoka res prizemljiti in ozemljiti. Dogodek bo potekal na preko Zooma, vse informacije so tukaj nekje okrog videa, tako da vas lepo vabim, da se prijavite. V prvem delu bo, prvi del bo teoretični, da v bistvu povem malo o samem glasu, kaj je naravni glas, zakaj je glas posameznika, vsakega posameznika pomemben in zakaj je imeti posluh mit in zakaj je vsak človek pevec. V drugem delu pa pripravljam eno zvočno meditacijo s himalajskimi pojočimi posodami, šrutijem, glasom, ki bo sneman. Ga bom posnel vnaprej. Potem ti zadnji del pa bo namenjen vašim vprašanjem, mnenjem, izkušnjem. Tako da lepo vas vabim. Dogodek bo zanimiv in mogoče, ma sigurno boste zvedeli kaj novega. Lepo pozdravljeni. Čau.